Hvala, Andreja, za besedo. Lepo pozdravljeni, oziroma lepo pozdravljam vse, ki ste se prijazno odzvali na našo novinarsko konferenco. Čisto v prvi meri bi vseeno dal zahvalo vsem sogovornikom danes in vsem sodelujočim, ki so v bistvu vsebinsko prispevali k temu projektu, vključno z zaposlenimi na Zdravniški zbornici Slovenije, ki so odlična podpora pri oblikovanju celostne podobe projekta Ustno zdravje. Namreč to smo si želeli. Projekt Ustno zdravje ima več pomembnih poudarkov in idej z namenom, da opozorimo na ustno zdravje, a ne, da svetujemo in da ga krepimo. Kako to v času epidemije narediti? Imeli smo kar nekaj dilem, a ne, kako to speljati, kako priti do ljudi, na kakšen način biti v podporo. Zobozdravniki smo kar nekako navajeni, da delimo na svete, da včasih mogoče kakšnim pacientom se zdi, da celo pridigamo. In v času covida smo se po pravici mogoče kar naposlušali neke odgovornosti do zdravja, odgovornosti do drugih, do sebe. Tako da v tem projektu nikakor nismo želeli biti pokroviteljski, nismo želeli žugati s prstom, a ne, zakaj nekaj ne počnemo. Kljub temu pa smo z nasveti, a ne, želeli pacientom stati ob strani, sploh v tem času, ko nas mogoče ta šibka plat človeška spravi v tako stisko, da tudi sredi noči se tolažimo s čokolado, ali pa da na hitro, ne, gremo iskat rešitev za lepe bele zobe. Jaz bom povedal glavne poudarke, tega projekta. S projektom, smo želeli jasno, a ne, osveščati o ustnem zdravju in njegovi pomembnosti tudi za splošno zdravje. To je tisto, kar je na vsak način treba še bolj poudariti, da usta niso osamljen ali izoliran organ, ampak pomemben del telesa, in ki še kako vpliva na ostale organske sisteme in pa druga bolezenska stanja. Počasi tudi zdravniki in laični del prebivalstva razume, da recimo že pred kirurškimi in drugimi resnejšimi posegi v telo je potrebno urejeno ustno stanje, se pravi ustno zdravje. Vedno bolj je prepoznan termin dentalni fokusi, se pravi, to je žarišče po slovensko, kjer poteka neko vnetje. In v tem času epidemije recimo smo se na odboru za zobozdravstvo še posebej potrudili, da so nekatere dejavnosti, recimo kardiokirurgija je delovala ves čas, a ne, in ta preventivni del, kjer je bilo potrebno prepoznati fokuse, predno je pacient šel na operacijo, to je del neke predkirurške priprave, je mogel biti opravljen. Se pravi, ker govorimo, takrat govorimo tudi o življenju. In se pravi, ki bi komplikacije, povezane z ustnim fokusom, a ne, privedle do komplikacij. Druga stvar, v času epidemije smo želeli dvigniti nivo preventive, a ne, in opozoriti na pasti dentalnega turizma in zavajajočega oglaševanja. Čezmejno zobozdravstvo je bilo, kot veste, a ne, v času ukrepov oteženo, in pokazali so se vsi razlogi, zakaj je pomembno zobozdravnika izbrati doma, v lokalnem okolju. Poudarjamo, da ta termin družinskega zobozdravnika, se pravi nekdo, ki pozna celotno vašo zgodovino, pozna vaše bolezni, pozna konec koncev tudi bolezni, ki se pojavljajo v družini. In ves čas smo poskušali poudariti na to, da odsvetujemo neko hitro kampanjsko reševanje zobozdravstvenih težav, takrat, ko se pojavijo, ampak je treba neke stvari planirati in preprosto ustno zdravje tudi spremljati. Paciente, v tem projektu smo želeli zbrati koristne in verodostojne informacije za različne starostne skupine, tako kot je bilo že prej omenjeno. Zakaj? Preventiva, ki jo zelo radi omenjamo, preventiva ne govori samo o preventivnem in otroškem zobozdravstvu, se pravi samo v dobi mladostnikov, otrok, ampak govori o različnih, se pravi, je preventiva lahko nek pojem, ki pomeni nekaj drugega v različnih starostnih obdobjih. Se pravi, preventiva za otroke in mladostnike je predvsem
nek nasvet staršem, ne, kako ravnati. Potem, ko govorimo o mladostnikih, srednješolcih, moramo nasloviti neke čas odraščanja, ko se jim poruši otrokom rutina, ko pozabijo nase, ko imajo veliko razvad. Ko pa govorimo recimo o obdobju starostnikov, se moramo osredotočati na specifična zdravstvena stanja, na zdravila in pa dejstva, da je v tem času več izgubljenih zob. Ti pacienti so dovzetni tudi do pasti dentalnega turizma in zavajajočega oglaševanja za hitro reševanje zobozdravstvenih težav. Vse to, ne, smo zbrali v brošurah, ki so specifične za določeno starostno obdobje in pa to prikazali tudi v filmčkih, ki jih boste našli na internetni strani Zdravniške zbornice Slovenije in na Facebook strani. Glavno želeli smo tukaj ustvariti neko stičišče informacij in pogovorov o ustnem zdravju, se pravi stran, interneta stran, Facebook stran in pa pojavili smo se potem tudi še na enem področju, kaj je Facebook Live. Ti pogovori v živo smo nekako predstavili slovenske zobozdravnike, ki svoj poklic opravljamo z rokami in srcem. Gostili smo različne strokovnjake na različnih strokovnih področjih, ko so otroško in preventivno zobozdravstvo, ortodontija, kirurgija. Pogovarjali smo se o implantologiji, o psihološkem vidiku, tudi v času epidemije. Govorili smo o dilemah in težavah ustne votline in pa poudarili, da recimo v zobozdravstvu tehnologija bliskovito napreduje, temu slovenski zobozdravniki definitivno sledimo, ampak hkrati opozarjamo na to, da je tu tehnologijo treba sprejemati previdno, trendi, sploh estetski so pogosto lahko škodljivi za ustno zdravje, če jih ne umestimo s premislekom. Tako da s tem projektom smo sklenili, da bomo o ustnem zdravju govorili več, predvsem kontinuirano, to je bil vsak mesec, smo vas spominjali na to, da ustno zdravje je pomembno, razbijali smo in bomo še mite in pokazali, da ustno zdravje ni le nasmeh, ampak vse za njem, vse okrog njega in ustno zdravje je tisto, ki ga podarimo sebi. In nam more postati vrednota, ki jo bomo prenesli tudi na naslednje generacije. Če ne naslednje, pa tudi za današnje generacije. Tako da v soboto 20. marca je dan ustnega zdravja, naj ta ne traja le en dan. Želimo vam lep zdrav nasmeh in dišeč zadah, tako da to iz moje strani. Hvala.